to, kar je včeraj bilo, jaz spet sem pač eno od, ne vem, pač sporočil, ki nam jih hoče, ne vem, ali kdo pač pokazati, ali so to spet skinheadi, ki so vrgli po noč, ne, pravi, ne vemo, če so skinheadi ali kdo drug, ki so po noč proti jutru pravzaprav vrgli flašo z bencinom v jalo in tako poskušali pač zažgati to leseno hiško. Zakaj pa prihajajo, mislim, je pa največ, mislim, je pa več razlogov. Te pač alkoholizirane, ki so hodili k nam že od poletja, smo nagnali, tako rekoč smo jih nagnali z Metelkove, ne smejo več posedati pač na dvorišču in en od njih, ki je imel plac atelje na Metelkovi, ga je zgubil, najbrž za celo življenje. Mogoče je to pač izmaščevanje skinheadi, pa ne vem, ali se maščujejo tudi pač tem našim punksem, ali pa imajo tudi, ne vem, kakve druge vzvode, da treba, kot smo slišali, sem mnogih virov, da treba Metelkovo razbiti in to pač v večjem številu tam nekje decembra.